Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Spiš mirno Kim Jong-un. Če je srbski premier Aleksandar Vučić Mesi in naš predsednik vlade Marjan Šarec Luka Dončić, kdo je potem severnokorejski voditelj? Tako se je na Twitterju pošalil naš stalni komentator Darko Mršić. Ampak bolj od spanca tega diktatorja bi nas moral skrbeti naš lasten. Mi namreč še nismo Severna Koreja. Vi pa gledate 53. oddajo tretje sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentari še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali 30 let kasneje, kaj je ostalo od demokratične opozicije po 30 letih. Takole slovesno je bilo na sprejemu pri predsedniku republike Borutu Pahorju. Kdo ali kaj je Demos 30 let kasneje, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, magister Bernard Brščič in magister Sebastijan Jeretič. Toplo pozdravljena. Dobar večer. Bernard, Sebastijan, kje ste bila vidva pred 30 leti, takrat, ko je nastajal Demos? Evo, jaz sem bil še v osnovni šoli, pa me zanima, kje ste bila vidva. Jaz sem bil majski hrošč v prvem letniku Poljanske gimnazije, ki je klasično-humanistična smer. Ok. In kaki so tvoji najlepši spomini iz takratnih časov? Lepi spomini na gimnazijska leta, hkrati pa na izjemno pozitivno vzdušje v družbi, v času pričakovan po spremembah. Velike upe smo pripisovali demokratični, takrat porajajoči se opoziciji, napovedovale so se spremembe, po 30 letih pa sivi lasje in razčaranost in razočaranost. Se pravi, ste že takrat tudi bili v bistvu, vas je zanimala politika, ste spremljali to dogajanje, ne? Da. Ok. Sebastijan? Jaz sem bil v vojski v Kumanovu v Makedoniji, radiotelegrafist. Čist druga izkušnja. Zadnji septembarac nekako. Ja. Volitev se nisem udeležil in sicer zaradi tega, ker so mi glasovnico dali šele kakšen mesec potem, ko so volitve že bile zaključene. Tudi informacij, kaj dosti nisem imel. Spomnim se samo, da sem po 8 mesecih in pol prvič prišel nazaj domov in pogledam na televizijo, vidim nova vlada, Bavčar, notranji minister, Janša, obrambni minister in moram povedati, da sem bil šokiran, ker sem mislil, da so še vedno v zaporu ti ljudje in dejansko ni bilo nobenih informacij takrat v vojski in so tudi malo čudno gledali, no. A ste se takrat že gledali po strani, pač leta 90. vojske, v Makedoniji si služil, si rekel, tako, mislim, nacionalno, ne? Takrat so bila že te napetosti. Dajmo reči, tako najbolj motivirani so nekako bili recimo Albanci z Kosova, tam so nastajali kake napetosti in problemi, tudi med Hrvati in Srbi se še ni videlo. Mogoče so se malo tako čudno gledali, pa dajmo reči, so se grupirali nekako, ne? Slovenci pa ni, da bi bilo nekaj posebnega, tudi odnos, recimo vojske do Slovencev je bil še vedno tak, čim si Slovenci desetar po, ne reč, po avtomatiki nekako bil takrat, ne. Je pa verjetno potem kasneje tista čisto zadnja generacija imela več težav, pa tudi, odvisno je bilo seveda od lokacije, ne. Kolega, ki je bil recimo v Kninu, je imel malo bolj napeto situacijo v okolici, recimo v Kumanovu pa ni bilo niti slišati, niti čutiti, ne videti kakršnih koli problemov še takrat. Ne. Makedonsko gostoljubje, se pravi, je že takrat bilo to, kar je še danes. Absolutno. Tudi, ko si prišel v vojsko, mislim, ko si prišel v trgovino, ne, si prišel celo torbo za blagajno, in so te kar spustili, ti nas čuvaš, pejte ven, tudi po gostilnah je bilo dosti drugače, kot je bil mogoče odnos do vojske, recimo takrat že v Sloveniji, pa verjetno tudi na Hrvaškem. Tako da bili smo pa absolutno odrezani od kakršnih koli informacij, od vsega tega dogajanja, tako da smo morali potem, ko smo se vrnili domov, to nekako nadoknaditi. Ne. Zdaj ta nastanek Demosa, ne? Takrat je zelo veliko različnih strank v bistvu se je povezalo v to koalicijo Demos. To je bila v bistvu prve demokratične volitve, pa že prva tudi koalicija. Takrat sicer je še
bil drug politični sistem, smo volili v tri zbore, ne, smo volili pač poslance. Kako se vidva recimo spominjata teh nastankov, teh volitev? Jaz se spominjam kot obdobje pričakovanj po spremembah. Vsi, ki smo živeli v tedanji socialistični federativni republiki Jugoslaviji, so smo zaznavali dva problema. Prvi je nerazrešeno slovensko nacionalno vprašanje in drugi je problem totalitarne socialistične ureditve. Pričakovali smo, da bo Demos izpolnil poslanstvo. Prvič, osamosvojitve Slovenije, da bomo samostojni, in drugič, osvoboditve, da bomo zamenjali totalitarni komunistični sistem z demokratičnim, temelječim na svobodnem tržnem gospodarstvu in pravni državi. Skratka, imeli smo velika pričakovanja po osvoboditvi, po svoboščinah, lačni smo bili svobode, lačni smo bili standarda, ki smo ga opazovali pri naših severnih sosedih, pri naših zahodnih sosedih, skratka, obetali smo si Slovenijo kot podalpsko Švico. To je bilo takrat po mojem zaznavanju poslanstvo Demosa. Velika pričakovanja so bila nas Slovencev potem, da bomo dobili samostojno državo in pa zlasti potem, da bomo zamenjali totalitarni komunistični režim z nekim normalnim zahodnoevropskim modelom liberalne demokracije, tržnega gospodarstva in pravne države. Sebastian, ti si rekel, glasovati nisi mogel, ne, ker nisi dobil glasovnice, ampak kljub temu. Ne, ma že preden smo šli v vojsko, smo seveda bili deležni tistega, kot je rekel, nekega pričakovanja. Čutilo se je, da se nekaj dogaja. In čeprav takrat nisem bil neki posebi politično angažiran, smo recimo tudi mi bili seveda deležni tistega duha in tistega gibanja. Tako da recimo sošolcem sva en dan špricala srednjo šolo, zato da sva šla lahko v Ljubljano na enega od tistih zborovanj in to takrat ni bilo tako lahko kot danes, ko imaš prevoze ORG, ne? To je bilo treba iti z avtobusom in je kar trajalo. Ni mobilnost bila recimo takšna kot danes. Strinjam se z Bernardom, bilo je zelo veliko pričakovanje, mislim pa, da je bilo tudi precej zmede. Takrat dosti ljudi je bilo zmedenih in glede prvega in drugega vprašanja. Torej, jaz se strinjam, da je imel Demos nekako dva cilja. Prvi je bilo rešitev nacionalnega vprašanja, torej samostojna država, in to je zelo enostaven cilj, ki se zelo enostavno meri, ali imaš državo ali nimaš. Ta drugi cilj, vstop v neko moderno parlamentarno demokracijo, je pa seveda malo bolj zapleteno vprašanje. In jaz mislim, da velik del javnosti je takrat kupil celoten paket, ne da bi se jasno zavedal, kaj dejansko pomeni parlamentarna demokracija. In to se je začelo kasneje, v 90-ih in v naslednjih desetletjih kazati, ker jaz mislim, da Slovenija dejansko ni sprejela parlamentarne demokracije in vsega, kar sodi zraven. Že če vidimo recimo odnos do strank, političnih strank, kot je v Sloveniji. Torej, politične stranke so temeljno orodje parlamentarne demokracije, ampak mi nismo spremenili mentalitete tistega starega režima, lahko smo navidezno se delali, da smo vstopili v neko parlamentarno demokracijo, ampak zavračali smo dejstvo, da parlamentarna demokracija pomeni, da se civilna družba skozi politične stranke organizira, izmeri na volitvah in potem nekdo vlada, nekdo drugi pa ne. Mi smo ostali v nekih starih vzorcih, lahko gremo na volitve, lahko nekatere stranke zmagajo, ampak potem je tam konec političnih strank. Že vlada je nekako se pričakuje, da bo kot je bilo včasih izvršni svet. Včasih so se torej prave politične odločitve sprejemale bodi si na centralnem komiteju ali pa še v bolj zaprtih krogih. Izvršni svet je bilo pa neko strokovno izvedbeno telo, ki je tiste odločitve potem izvajal. In podobna pričakovanja je očitno javnost tudi skozi 90-ta potem razvila. Ene bomo izvolili, oni ne sedijo v parlamentu, ampak že ministri ne smejo biti politiki, ampak ne bodo strokovnjaki, profesori, kaj šele odločanje, ki pa mora biti popolnoma strokovno, birokratsko. Skratka, nismo sprejeli vseh elementov parlamentarne demokracije, zato ker ljudje verjetno res niso imeli blage veze, kaj vse to prinaša, in ker je bila tista stara mentaliteta tako trdoživa
da tega drugega cilja Demos ni uspel doseči. Verjetno tudi zato, ker je bil mavrična koalicija vseh nekih opozicijskih pogledov, ki se tudi med sabo niso uskladili in niso dali neke jasne vizije, kaj to pomeni. Edino, kar je mogoče neki intelektualni krog dal na papir, je bila recimo znamenita 57. številka Nove revije, ampak to je bil bolj filozofski pogled na to, kaj naj bi pomenila parlamentarna demokracija, v katero vstopamo, ni pa znal Demos javnosti dovolj jasno predstaviti, kaj vse to nosi sabo in mogoče celo v tem koreninju tudi današnje težave našega političnega sistema in političnega prostora. Ja. Jaz bi nadaljeval, če smem, dobro izhodišče Sebastijana, podedovali smo SZDL-jevski model pluralizma samoupravnih interesov in ta se je nekako izrodil v demokraturo. Absolutno se strinjam, mi nimamo normalne demokracije, imamo tisto, kar Drago Jančar posrečeno poimenuje demokraturo, se pravi, da nimamo jasno razvidne vloge strank, vloge opozicije, vloge pozicije, se pravi, že samo oponiranje je vladi je pojmovano kot destrukcija. Ja. Jaz v zadnjih 10 letih opažam veliko demokratično regresijo, ki se kaže v tem, da praktično nimamo prave opozicije, ki se kaže v veliki družbeni apatiji, se kaže v veliki družbeni bom rekel, ne za idiotizaciji slovenske politike, ne zanimanja za javne zadeve, to, da voli manj kot 50% volivcev, da je hkrati smo izpostavljeni epidemiji vse gliharstva, kakor češ vsi so pokvarjeni, vsi so enaki, ki kar napotuje ljudi, da se ne odeležujejo volitev, da ne verjamejo v demokratične institucije in hkrati so neki regresivni družbeni procesi, kot je zvezdoljubje, kot je mitomanija, NOB, kot je ne pomnim iz 70-ih let, tistih Neretve, Sutjeske, Prleta, vrnitve odpisanih. Skratka, imamo problem spodletele tranzicije. In tu, recimo, tukaj moramo, oprosti, Bernard, postaviti vejco, imamo problem spodletele tranzicije, se vrnemo po kratkem premoru, ko nadaljujemo debato o Demosu takrat in sedaj 30 let kasneje. Se ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami ste še vedno Bernard Brščič in Sebastijan Jeretič. Pogovarjamo pa se o Demosu, takrat in sedaj 30 let kasneje. Bernard, predno smo šli na oglase, sem te prekinil pri vejici, ko si razlagal, kakšna je bila politična narava Demosa. Izvoli. Ja, dodal bi, da je takrat Zveza komunistov spoznala v luči padca Berlinskega zidu, da bo treba nekaj narediti, se pravi, da status quo ni vzdržen, da bo potrebno pristati na neko pluralizacijo, na takrat sodobno krilatico se stopa z oblasti. Čeravno je Stane Dolanc leta 1972 lepo na sestanku v Splitu dejal, da v tej državi so na oblasti komunisti in če ne bi bili komunisti, bi bil nekdo drug in da pa to ne more biti. In so seveda po moji oceni komunisti ugotovili, da je boljš, da navidezno se stopijo. Potem ugotovili so, da bo potrebno dopustiti več strankarski sistem. Pogledali so na zahod, na sever, kakšne parlamentarne stranke so na zahodu, da potrebujejo neko kmečko ljudsko stranko, da potrebujejo krščanske demokrate, da potrebujejo socialdemokrate, neko meščansko republikansko desnico in voilà,
Dobil si v letih 88-89 natančno tako preslikavo. Tisto, kar me napotuje na to drzno tezo, kaj pa če, je pa to, da je skupni imenovalec vseh teh demokratičnih strank, da imajo neverjeten rep v strankah bivšega režima. Praktično, da so bili vsi glavni deležniki, demokratizatorji Slovenije, člani Zveze komunistov ali celo sodelavci službe državne varnosti. Jaz trdim, da to morda pa ni tako naključje in da je spodletelo tranzicijo in propad Demosa že v letu 91 iskati v tem. Kdo so bili kdo je bil Bavčar, kdo je bil Bučar, naprimer Oznovec, ki je kradel ure domobrancem in trdil, da se lustracija lahko izvede samo preko njegovega trupla, naredi vse, da ni prišlo do sprememb, da ni prišlo do lustracije. Skratka, skupni imenovalec je, da praktično pravih demokratov, takih, ki ne bi bili zaznamovani z članstvom v Zvezi komunistov ali celo v službi državne varnosti, ni bilo. Jaz ne pristajam na tezo, da je bila Zveza komunistov, društvo skautov, služba državne varnosti pa Karitas. To so bile totalitarne organizacije in najbrž tisti, ki so bili člani teh organizacij, niso bili neki demokrati in težko sprejmem tezo, da so ravno leta 89 doživeli neko osebno katarzo in na svoji poti v Damask zamenjali ploščo, postali iz Saulov Pavli. In tu sam postavljam drzno tezo, kaj pa če je bil v dobršni meri ta prehod v demokracijo, ki je, to sva si s Sebastijanom edina spodletel, v dobršni meri dirigiran. Jaz ne govorim o centralnem planiranju, govorim o tem, da se je ta sestop z oblasti zgodil pa vendar le preudarno, v smislu, da so razpršili svoje kadrovske potencijale v Zvezi komunistov in službi državne varnosti v novo nastale stranke in potem v ključnem momentu, ko bi se moral Demos lotiti družbenih sprememb, privatizacije, je prišlo od znotri do samouničenja, ker preprosto, vkolikor bi Demos uspel osvoboditi Slovenijo, potem se tista Dolančeva teza, da so na oblasti komunisti, ne bi uresničila. In jaz moram reči, da zdaj z distance 30-ih let, v svojih srednjih letih, moram priznati, da je Kučanu in tovarišem uspel veliki met. Da se je spremenilo vse, da se na koncu dneva ni spremenilo nič in da smo leta 2019 bistveno bližje letu 89, kot smo bili po mojem pred 10 leti. Sebastijan, se ti strinješ s tem, kar pravi Bernard? Če recimo pogledamo, Bernard je tudi tweetnil, ne, zdaj, ko je bila ta obletnica Demosa aktualna, kdo so bili pač pomembni politiki Demosa, ki so bili člani Zveze komunistov in ali sodelavci službe državne varnosti. Ne? Pravi Bavčar, Bučar, Peterle, Pučnik, Rupel, Podobnika, Janez Janša, Plut, Zagožen. Ne? Se ti strinješ s to njegovo, kot sam pravi, drzno tezo? To je bil predvsem čas velikih kompromisov takrat v političnem prostoru in v skupščini. Torej, prejšnji sistem seveda ni temeljil samo na prisilji, ampak tudi na privolitvi, če rečem gramšijovsko. Tista mentaliteta, stanje duha je bila takšna, da ni bilo možno narediti čistega reza. Tudi zaradi tega, ker je bil rezultat tako deljen. Torej, ni Demos zmagal tako kot Orban na Mačarskem, da bi lahko naredil čisti rez, ampak je bilo nujno v političnem prostoru iskati kompromise, sicer bi res imeli lahko vojno na ulicah, ampak ni bilo želje potem. Delno mislim, da tudi zaradi tega, ker je bila javnost bolj usmerjena v samostojnost, torej v rešitev nacionalnega vprašanja in je bila manj sposobna razmišljati o tem, kaj pomeni parlamentarna demokracija, in z dosego prvega cilja je bilo dovolj, tako da rečem, šli so na zmago, niso šli na gol razliko, recimo.
Drugi element, ki se mi zdi pa tukaj pomemben, je, da tudi tista opozicijska intelektualna elita, ki je seveda bila korake nad tem, kar imamo danes, recimo v političnem prostoru, v parlamentu in v vladi, je bila pa izjemno politično naivna. In jaz mislim, da je, strinjam se s tem, seveda, da so glavni igralci v partiji enostavno zavohali moment, razumeli stanje duha, videli so, kaj se je dogajalo v Romuniji in so se temu zelo elegantno izognili, ker so razumeli, da morajo na drugačen način ohraniti neka razmerja moči in enostavno v tistih dveh, treh letih začetka parlamentarne demokracije oziroma sistema, v katerega smo vstopili, so predribljali tiste bolj naivne, dajmo reči, opozicijske intelektualne voditelje, zato ker so bili dosti bolj spretni, ker so imeli na svoji strani celoten aparat. Tajna služba takrat je delovala seveda dosti bolj monolitno in učinkovito, kot lahko deluje danes. In tudi, če ni bilo tako dirigirane teorije zarote iz enega centra, je enostavno prejšnje strukture moči in prejšnja mentaliteta enostavno premagala skozi leta tiste, ki so lahko upali in si mogoče resno želeli nekega prehoda v demokracijo, niso ga pa znali izpeljati, po mojem, tudi zaradi pomankanja izkušenj. Uspeli so biti recimo neke simbolne točke in nosilci osamosvojitve, zaradi tega, ker tukaj je bil konsenz popoln. Tisti drugi del, vsebinski, vizijo nekega demokratičnega razvoja, pa niso znali niti ubesediti, kaj šele, da bi znali za sabo povleči ljudi. In to se nam vleče še danes. Dejansko mi smo v zelo kratkem času izpolnili dva velika zgodovinska cilja. Postavili samostojno državo, vstopili v evropske integracije, zmanjko je pa tisti tretji moment. In to je moment jasnega modela družbenega razvoja, ki bi ga želeli doseči. Pri nas je stare strukture so bile dosti bolj spretne kot v vseh ostalih vzhodnoevropskih državah, kjer je ta res bil zaradi tega tudi toliko bolj jasen, močen in gladek. Pri nas so se znali skriti, prilagoditi času in na mehek način premagati tisto opozicijsko elito, ki mogoče ni videla potrebe po tako trdih rezih, tako kot je rekel gospod Bučar glede lustracije, ker so pričakovali, da se bo dalo na mehek način presekati tista razmerje moči. In ta naivnost se vleče še danes v določenih vzorcih odločanja, ker se dejansko odločitve sprejemajo v krogih, ki se nikoli ne pomerijo na volitvah, nikoli ne boste videli obraze pravih odločevalcev na plakatih. In imamo v parlamentu vsak mandat nove in nove ljudi. Ne? Jaz se večkrat pošalim, da rabijo najprej 6 mesecev, da ugotovijo, kje so vsi WC-ji v parlamentu, pa da sta celo 2 kafiča, ne samo en. Dokler pa razumejo realna razmerja moči, razmerja odločenja, pa gre mandat mimo in pridejo za njimi nekako novi. Ne? Ja. Zdaj, Slovenija je bila takrat dost razdeljena, ne, na tistih aprilskih prvih demokratičnih volitvah leta 90, se pravi pač manj kot pol leta po nastanku Demosa, je sicer zmagala koalicija Demos, ampak 54% glasov. Imeli smo še, ker smo imeli ta dvojni sistem, ki smo ga vlekli iz prejšnje države, ne, smo imeli pač tudi volitve v predsedstvo. Za predsednika predsedstva je bil izvoljen Milan Kučan, potem so imeli še 5-člansko predsedstvo, v katerem je tudi, če tako rečemo, danes Kučan imel večino, ne, bili so še Ciril Zlabec, Ivan Oman, Dušan Plut in Matjaž Kmecl v tem predsedstvu. A je takrat Demos po vajenem mnenju naredil napako, ko je za predsednika vlade postavil relativno neznanega in politično neizkušenega Lojzeta Peterleta? Vemo, da so imeli nek tihi medsebojni dogovor, da tista stranka znotraj Demosa, ki usvoji največ število glasov, da postavi predsednika vlade, ampak bi po vajenem mnenju vseeno takrat morali recimo dati Pučnika za predsednika vlade. Bi bilo potem kaj drugače? Jaz sem prepričan, da Jože Pučnik je bil čista duša, če ravno intelektualno socialdemokrat, se pravi dejansko levičar. Yeah. Sem prepričan, da bi slovenska država začrtala popolnoma drugačno pot. Jože Pučnik je oče slovenske države, je tisti agens, ki je poskrbel
zato, da se je v ključnem trenutku ta vlak usmeril v samostojnost. Slovenci smo v določenih trenutkih obdarjeni s takimi zgodovinskimi osebnostmi. Ena je bil Rudolf Maister, druga Jože Pučnik, in če bi takrat on v tistem pogovoru, ki naj bi ga imel konec aprila leta 90 z Lojzetom Peterletom v Tivoliju privolil v to, ampak sam je bil preveč pošten, da ne bi spoštoval prvotnega dogovora, se pravi, da relativna zmagovalka v koaliciji, to so bili pa takrat krščanski demokrati, postavi predsednika vlade. Uh-huh. Jaz za nazaj seveda lahko biti general, mislim, da je bil izbira Lojzeta Peterleta ponesrečena, ne bom zdaj metal kamenja, zakaj, pa obtoževal glede morebitnega sodelovanja službo državne varnosti, ampak dejansko, če bi imeli same Peterlete, pa ne Pučnikov, ne Bavčarjev, ne Janš, potem po mojem se mi bodi si ne bi osamosvojili, bodi si bi nas pregazila JLA, tako da je bil, tako bom rekel, mešanica srečnih in nesrečnih stvari. Ta zadeva z postavitvijo predsednika vlade je bila po mojem nesrečna, ampak po drugi strani pa je pa Jože Pučnik kot predsednik Demosa odigral izjemno pozitivno vlogo in Pučniku in Bogu hvala, da smo to okno priložnosti izkoristili, in v tem smislu tudi, če smo kritični do Demosa danes, je vendarle treba priznati, da brez Demosa samostojne države v taki obliki ne bi imeli in brez Jožeta Pučnika ne bi imeli te države. Zakaj se je po vajnem mnenju recimo Demos, tako kot pravi Lojze Peterle, v dveh letih od spočetja samo razpustil že leta 91? Največkrat velja, da je Spomenka Hribar, ne, oziroma da sta zakonca Hribar od znotraj pač razbijala Demos. Kako vi dva gledate na to? No, eno je to pomankanje, da moraš detajlov jasne vizije za naprej. Kot sem rekel, lahko se je bilo zmeniti, gremo samostojno državo, vsi smo za. Druga stvar je pa prazen označevalec, gremo v parlamentarno demokracijo. In ko to rečeš, seveda ima lahko vsak nek svoj pogled. Ne? Potem so bili pa konkretni akteri, ki so najprej eni imeli večje izkušnje od drugih, eni so bili, kot je v vsakem času, seveda lahko interni saboterji, spletkarji in tako dalje. Lahko je nekdo, ki je prišel na položaj, pozabil na ideale in vizijo in gledal na to, kako bo svojo kariero vozo dalje, ne? In v vsakem primeru je težko z današnjega časa evidentirati, kaj je bilo tisto, kar je prevladalo. Ne? Ampak to je bil splet vseh teh elementov. In če se naveže na to, kar je rekel Bernard, glede tiste odločitve gospoda Pučnika, z današnjega časa je seveda drugače gledati, ne? Ampak če se postavimo v moment tiste odločitve. Gospod Pučnik je bil predvsem demokrat in je razumel, da so koncepti institucije demokracije nad tem, kdo je v nekem trenutku konkretni akter. Da je torej ontološko nad ontičnim. In je zaradi tega tudi seveda kot demokrat spoštoval tisti rezultat, ki je bil pa tako tesen. Kot sem jaz slišal, tudi tuje službe niso pričakovali, da bodo krščanski demokrati tudi relativni zmagovalci koalicije. Ne? Ampak so imeli popolnoma drugačno pričakovanja. In povsem možno je, da je tista rahla razlika, ki se je zgodila, mogoče plod ene čiste banalnosti. Ne? Kot sem jaz za nazaj slišal, da akterje od tistih časov so imeli krščanski demokrati fenomenalno terensko kampanjo. Torej uporabili so metode moderne terenske kampanje za tiste čase in mogoče je ravno to prineslo tisto rahlo razliko, ki je pripeljala do tega, da je potem gospod Peterle postal predsednik vlade. Ne? Tisti razpad, ki se je zgodil v dveh letih, je bil pa verjetno plod naivnosti, pomankanje nekih izkušenj, dajmo reči, inteligence opozicijske takratne in seveda zelo spretnega delovanja
drugih struktur, ki so znali in psihološko in drugače izkoristiti vse momente. Ne. Še posebej to, kar se je dogajalo v skupščini. Ne. Tukaj je bilo treba seveda tudi poznati določene proceduralne zadeve, tako kot danes. Ne. Sej tudi danes, če pogledamo, imamo v parlamentu lahko popolne materije ali pa nekoga, ki če ne drugega pozna proceduro in s tem seveda določi 90% nekih vsebinskih odločitev in pelje neke debate od odborov do recimo plenarne seje. Ne. Mislim pa, da je ključ bil ta, da je edini tekst, ki je bil vizija Slovenije po 90. letu, tista 57. številka nove revije, bila dejansko preveč filozofska in intelektualna, da bi lahko bila nek GPS, nek vodič na tej poti do demokracije. In zmanjkalo nam je ravno to. En konkreten akcijski plan, kako iz prejšnjega režima vstopiti v novega. Zdaj, Janez Janša je zelo občutljiv na to svojo vlogo pri osamosvajanju, Demosu in tako naprej. Tudi tebe se je lotil, Bernard, na Twitteru ti odgovoril, v bistvu na tisti tvoj tweet, ne? Pravi, da si politično truplo brez lustracije. Kako recimo vidva vidite to njegovo vlogo? Ne? Pač tednik Reporter je recimo upozoril, da Janša takrat, ko se je Demos ustanavljal, ni bilo zraven, celo eno fotografijo so priložili, ki smo jo tudi že danes videli v oddaji. To me zanima, pa še naslednje vprašanje v zvezi z Janšo. Leta 92 je prišlo do resnega poskusa združitve, se pravi, predhodnice sedanje SD in predhodnice sedanje SDS. Takrat sta bila predsednika Pučnik pa Ciril Ribičič in Janez Janša kot vidni politik znotraj takratne predhodnice SDS-a je to združitev preprečil. A vidva mislite, da bi se Slovenija v drugo smer razvijala, če bi takrat dobili recimo enotno, seveda predvidevamo moderno socialno-demokratsko stranko? No, apropo politično truplo, jaz sem živ. Ok, to vidimo. Mlajši od Janeza Janše in ne obupujem in ne jamram. Ampak šalo na stran. Zakaj je po tvoje tako občutljiv, recimo, on to? Ja, zaradi tega, ker gradi še po 30 letih z svojimi organizacijami, kot je VSO, to zgodbo o vsakem primeru velika zgodba slovenske zgodovine in osamosvojitev in Demos, ampak moram reči, da jaz zaznavam, da je duh Demosa mrtev že več kot 10 let in da to mladih ne nagovarja, ker praktično 30 let ponavljati eno in isto, vidiš, da ne daje rezultatov, da ne prepričuješ mladih, da so na prireditvah VSO-ja, prireditvah teh domoljubnih organizacij prisotne samo sive glave, bi se moral zamisliti nad politično tehnologijo. In se bojim, da seveda vsaka ideologija potrebuje tudi mite, vendar, če te miti ne vodijo v to, da se bodi si politična struktura obnavlja, bodi si nadgrajuje, raste, potem je najbrž nekaj narobe tudi s to politično tehnologijo. Nihče pa mu, sam sem zadnji, da bi mu odrekel zasluge za demokratizacijo in osamosvojitev. Verjetno je zaradi tega občutljiv, ampak če smo v demokratičnem prostoru, je potrebno družbi pa tudi politikom nastaviti zrcalo in kritično spregovoriti, da mogoče pa niso vsega krivi samo komunisti, da je pa nekaj narobe bilo tudi z Demosom in se vprašati, zakaj je ta pozitivni duh v obdobju od 89-91 zamrl. Zakaj je maja 1989 bilo možno na kongresnem trgu zbrati 50 tisoč ljudi, kjer je vrvelo, kjer je bila pozitivna energija do danes, kjer praktično celotna slovenska država drsi v popolno apatijo, v idiotizacijo, v nezanimanje
za javne zadeve in to, kar je Sebastian lepo okarakteriziral, problem tega, da imamo netransparenten politični sistem, da nam vladajo iz ozadja, da je postala politika gledališče in če je gledališče, nam potem vedno slabši igralci, da se zdaj zadovoljujemo že z nekimi zabavljači, ki v bistvu ustvarjajo samo nek videz virtualne demokracije in temeljno vprašanje za slovensko prihodnost je, kako normalizirati slovensko državo, da bomo končno se premaknili iz demokrature v neko normalno politično demokracijo, da bojo tisti centri moči transparentni in kandidirali na volitvah. Ne pa, da imamo vsakič znova manđurijskega kandidata, ki ob podpori dominantnih medijev lepo postavi neko marioneto in potem imamo 4 leta političnega teatra. Sebastian, če bi prišlo do združitve SD-SDS, bi bila danes Slovenija drugačna? No, če gledamo znanstveno-fantastične filme prehodov skozi čas, ne, vsak moment seveda vpliva in spremeni lahko na nek tok. Vprašanje je seveda, kako in kaj bi se razvijalo. Ne. Mislim pa tako, demos je stvar zgodovine, tako kot druga svetovna vojna, tabori, kmečki upori, trubar in danes iskati rešitve za današnje politične probleme v duhu neke preteklosti enostavno ne bo delovalo. Jaz se strinjam s Bernardom, da je bistveno tudi za politične sile in stranke delati na povsem novih generacijah. In tukaj so določeni znanilci nekih pozitivnih sprememb. Lansko leto, recimo, generacije 18 do 22 let so že volile skoraj toliko kot penzionerji, recimo, kar se tiče volilne udeležbe. Tako da prihajajo na volitve nove in nove generacije, ki jih precej bolj zanima, ki precej bolj čutijo mogoče odgovornost do tega, da sodelujejo pri nekem odločanju in politika bo seveda morala s popolnoma novimi, drugačnimi prijemi zagrabiti te strukture. Te strukture ne bodo padale na zgodbe stare 30 let, ampak bodo morale pogledati naprej. Demosa se pa ne spomnijo te generacije. Ne? Se ne morejo, lahko se učijo o njemu, ne morejo se tistega duha spomniti, ne morejo se tiste emocije, ki je kot 80-ih let vrela je po trgih, ulicah, doma pred ekrani ali pa pred radijom, ko se je poslušalo, ne vem, razne oddaje, ampak v vsakem primeru bo treba na novo osvežiti politiko, politični način delovanja in najti nek nov magnet. In ta magnet je lahko samo pogled naprej, samo pogovor o tem, kako iz te apatije, ker jaz se popolnoma strinjam, Slovenija danes recimo ni jezna kot Italija, Francija ali kakva druga država. Slovenija je apatična. Točno. Realno gledano, živimo čisto ok, standard življenja, gospodarski razvoj je mogoče še najbolj soliden del teh 30-ih let, precej počasneje se razvijamo kot tiste države, ki so bile dosti bolj lačne od nas, ampak mislim, da bistvo problema pri nas niti ni toliko v gospodarskem razvoju in se ne bo tam rešilo, kot v družbenem razvoju, kot v vprašanju mentalitete, vrednot. Manjkajo nam ambicije, pri nas je ta mentaliteta uravnilovke, vsi ne imajo enako, ne glede na dosežke, vsi so enako vredni za družbo in tako naprej, ne, kako iz tega stanja duha preseči naprej, ko bomo ta korak znali narediti. Bo tudi gospodarski razvoj pospešen in bodo ambiciozni ljudje v Sloveniji uresničevali svoje ambicije, namesto da tisti, ki so najbolj ambiciozni, pobegnejo recimo v tujino in tukaj se bo morala najti neka nova politična rešitev za te nove generacije, ker problem so te generacije vmes, ki so najbolj apatične in imajo najnižjo udeležbo na volitvah. Skratka, apatija je naš največji sovražnik. Ta hip, magister Bernard Bršič, magister Sebastian Jeretič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil demosovski ali, če hočete, ljudski 364. faktor na TV3. Gledajte nas v živo spet jutri, ko bosta Lucija Šikovec Uša in Blaž Mrevle komentirala, kdo je v resnici predsednik vlade. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.